Kako je osa našla ogen? Jastreb, ribi orel in vrana niso imeli ognja, ker takrat na zemlji pač še ni bilo ognja. A nujno so ga potrebovali, zato so se ptiči zbrali in posvetovali, kje bi dobili ogen. Nekateri so menili, morda ga ima pa Bog. Osa se je prostovoljno ponudila in rekla, kdo gre z menoj k Bogu? Jastreb je izjavil, mi trije, jaz, orel in vrana. No vse zgodaj zjutraj so se od vseh poslovili rekoč, gremo k Bogu po ogen, in so odleteli. Ko so bili že 10 dni na poti, so na zemljo padle jastrebove kosti. Malo kasneje so na zemljo padle malo manjše orlove kosti. Ko je šlo k koncu drugih 10 dni, so na zemljo padle zelo majhne vranine koščice. Osa je ostala sama. Minilo je že 30 dni, odkar je bila na poti. Počivala je na oblakih in ni nikoli prišla do vrha neba. Kajti kakor hitro je Bog zvedel za njo, je prišel dol k njej in jo vprašal, kam je namenjena. Poglavar, je odvrnila osa, prišla sem te prosit za ogen. Moji spremljevalci so se zgubili. Jaz edina sem ustrajala, kajti zelo se želim priti do nebeškega Boga. Bog je rekel, ker si edina, ki si ustrajala, bodi zdaj ti poglavar vseh ptičev in plazilcev na zemlji. Ne bo ti treba roditi otroke. Če si boš zaželela otroka, pojdi v kaščo in tam boš našla žuželko Ngongva. Če ti bo všeč, jo vzemi in odnesi v hišo. V hiši poglej, kje je ognišče, kjer ljudje kuhajo. Tam si naredi gnezdo za svojega otroka Ngongva in ga položi van. Čez nekaj dni pojdi in poglej do steze. Dotipal se je do Noevega peresa in si z njim zbrisal žolč z glave in z oči. Potem je vrgel pero proti nebu in dejal, pojdi na nebo, visoko gori na nebo, bodi luna in si po noči, razsvetljuj temo ljudem, dokler ne vzide sonce. Ko sonce sije, ljudje lovi, tudi ti si kot sonce. A ti si luna, shirala, zmanjšala se boš in potem spet zrasla in sijala ljudem. Tako je še dan danes luno, manjša se in manjša, potem pa spet oživi in razsvetljuje po noči vso zemljo.